Živjo, Marina iz mavilu.com tule. Dobrodošla na ogledu novega filmčka v okviru počitniškega ustvarjanja in tako kot si verjetno zdaj že navajena, ti tudi v tokrajšnjem pokažem, kako lahko še malo drugače uporabiš nove štempiljke in šablone Mavilu. Preden pa začnem samim videom, bi se ti pa rada opravičila, ker bo video precej slabše kvalitete, kot si ga navajena. To pa zaradi tega, ker mi en mičkan nagaja luč in je svetloba, v kateri je posnet video, bila najboljša možna, ki sem jo lahko v tem trenutku dobila. Sem pa želela na vsak način dati video ven, ker sem ti obljubila, da ti vsak dan pokažem nov video vodič. No, za danes sem ti pripravila voščinico, ki jo vidiš na sliki in te vabim, da kar začneva. Najprej sem izrezala 3 takce s pomočjo nove šablone Mavilu Tagec in jih pobarvala z distress blazinicami. 2 sem uporabila barvo Tattered Rose, na sredinski pa oranžno barvo Wild Honey, oziroma ne, pardon, Spiced Marmalade, ki je malo bolj živo oranžne barve kot pa Wild Honey. Vse skupaj sem barvala na non-stiff craft sheet podlogi in s pomočjo tega posebnega aplikatorja Spence. Na oranžen tagec, ki je v bistvu sredinski, sem otisnila napis Danes praznuje, ki je prav tako del novega seta štempilk, in pa na to še 2 vejici, in sicer s pomočjo novih Memento Lux blazinic. V tem primeru je fajn, da uporabiš pigmentno blazinico, zato da lepo prekrije samo oranžno barvo, kar bi bilo v bistvu s pomočjo dye inkov težko izvedljivo. No, prav tako sem z Memento Lux blazinico otisnila rožico, ki je prav tako iz novih setov Mavilu štempilk, in izrezala samo rožico s pomočjo pripadajoče šablonice. Šablonico sem zopet fiksirala s pomočjo zelenega post-it-note trku, zato da se mi ne bi med samim izrezovanjem skozi Big Shot premaknila. Na središče sem otisnila še manjšo rožico z zlato delikata gold blazinico in vse skupaj postavila na 3D penco. Preden pa sem to storila, sem sam bel rob okrog rožice še malo pobarvala oziroma posenčila. Tule sem v bistvu uporabila kar baby robček, ki je bil ravno pri roki, ker je moja ustvarjalna miza zopet v popolnem neredu in komaj kaj najdem. Ampak v tem primeru je tale baby robček čisto zadoščal, ker tako ali tako nisem želela, da bi nanesla preveč barve na sam rob. Kot že rečeno, na zadnjo stran tele izrezane rožice bom nanesla 3D penco, ki jo jaz imam v bistvu kar v enem takem ogromnem kolutu in jo potem samo odrežem toliko, kolikor jo rabim. V bistvu ta način se mi zdi zame, ki jo uporabim precej, še najboljši. No, na ostala 2 takca pa sem otisnila napis Vse najboljše in ga v bistvu otisnila večkrat, tako da sem pokrila cel tagec. Na to pa sem vzela nov list papirja, ki sem ga odrezala malo manjše od same osnove za voščinico, ga embosirala z pikasto embosirno srajčko in spodnji del odrezala z Dynamicsovo šablonico, tako da sem v bistvu dobila obliko zavitega oklepaja. Na to pa sem vse skupaj pobarvala z distress blazinico Victorian Velvet, to je taka bolj temno roza barva. No, same takce sem na to prilepila. Kot vidiš, mi srednja dva, oziroma robna dva, precej gledata ven, zato sem na zadnji strani samo narisala utore s pomočjo kosti in vse skupaj zalepila na zadnjo stran. To bo zato, da sem dobila malo lepši učinek, kot če bi vse skupaj samo odrezala. Na spodnji del voščinice pa bom sedaj otisnila še napis Najboljša prijateljica. Tako da v bistvu malo izničim samo belino,
ki je nastala na spodnjem delu voščilnice zaradi tega izrezka oglatega oklepaja. No, ker se mi je sam oranžen tagec zdel malce preveč pust oziroma mi je na zgornji strani še nekaj manjkalo, bom dodala še malo zelenja, ki ga bom pa tokrat otisnila s pomočjo distres blazinice v barvi Peel Paint in zopet s 3D penco prilepila tole rožico, ki pa v bistvu enaka kot tista spodnja. No, samo tole zelenje pa je prav tako del novega seta štempilk Mavelu. Kot že rečeno, vse skupaj prilepim, samo rožico prilepim še na 3D penco in vse skupaj prilepim na tale sredinski tagec. V središče obeh rožic pa bom nanesla še v bistvu pol perlico, prozorno tokrat, s pomočjo lepila Glossy Accent in ko se bo posušil, bom dobila tak čudovit 3D efekt. V bistvu voščilnica za danes, na kateri sem uporabila 3 sete novih Mavelu štempilk in pa 2 seta novih Mavelu rezalnih šablonic. Hvala, ker si video ogledala do konca in čisto na koncu sem ti pripravila še 3 videe, ki jih dobiš s klikom na tele 3 sličice. Za prvo sličico se skriva video, na katero sem uporabila set štempilk črta črta črtica. Na drugi sličici oziroma sredinski sličici sem uporabila set štempilk in šablonic najboljši pod soncem in na zadnji sličici pa set štempilk cvetočo rojstni dan. Še enkrat hvala za tvoj ogled, lepo se imej, želim ti en čudovit dan in čau čau do jutri!